pa še kakšne so. Če me Prius niti malo ni navdušil, me tale precej. Težko je reči, zakaj točno, ampak zdaj, ko se z njim vozim dober teden, se vsaki znova z veseljem usedem van in odpeljem. Občutki med vožnjo so bistveno boljši, motor je dejansko malo tišji, okolje je prav prijetno, pa še dobro izgleda. Dokler se ga ne ogledate zadaj. Čisto vsi pri volanu smo se strinjali, da od spreda in strani izgleda super, od zadaj pa pač ne. Res bi lahko lepše oblikovali zadek in kljuko za odpiranje zadnjih vrat oziroma gumb skrili na lepše mesto, tako ali tako si boste vedno umazali prste, ko boste odpirali vrata. Nekaj zmede je tudi v kabini, ampak je splošni vtis zelo dober. Tale zastarela ura mi še posebej ni všeč, zato pa je modra osvetlitev v Aurisu prijetna in daje nekaj tistega občutka futurizma. Merilnika vrtljajo ni, ker bi bilo itak brez zveze, da bi ga sploh imel, namesto njega pa je tale prikazovalnik uporabe moči, kdaj izkoriščate vse, kdaj vozite varčno in kdaj polnite baterijo. Še bolj mi je všeč tale kazalnik, ker je obarvan zeleno. Če močneje pritiskate na pedal za plin in elektrone, pa rdeče, kar pomeni, da vožnja ni varčna. In še ena res velika sprememba v primerjavi s predhodnim Aurisom. Tale sredinska konzola se zdaj ne zajeda več v kabino, ampak je čisto ravna. Mogoče komu ne bo všeč, ampak meni se zdi fino, da je zdaj tukaj več prostora, čeprav se je treba za kakšen gumb malo bolj stegniti. In ja, pravo ročno zavoro ima. Tega sem res vesel, ker ima zdaj že veliko konkurentov elektronsko, ki je ne maram. Še ena zanimivost. Če imate novejši pametni telefon, boste lahko preko tega sistema Touch brali prejeta sporočila in nanje celo odgovarjali preko te tipkovnice. Ampak ne med vožnjo. Ni varno, čeprav se da. Tako kot sem se jezil pri Priusu, se tudi tukaj vsaki znova, ko vozim vzvratno. Mislim pa, zakaj mi mora tole piskati? Saj vem, da je pogojeno z varnostjo in vsem, ampak tole je obup. Itak imam tukaj senzore in kamero, da vidim nazaj, pa še Auris na sam parkirati. Zdaj pa še dilema. Hibrid ali ne? Ja, če živite v mestu in delate veliko kratkih voženj in ste navdušeni nad modernimi tehnologijami. Sicer pa je brez veze. Če so vaše poti daljše, vzemite dizla, ki je 2000 evrov cenejši, če niti tone, pa bencinsko različico, ki je 4400 evrov cenejša s to bogato opremo. Ampak recimo, da ste se zapičili v hibrida. V bistvu je Auris poceni, saj stane s tole posebno barvo in panoramsko streho 24600 evrov. Ostala oprema je itak zelo bogata, osnovni hibrid stane 21300 evrov, s kakšnim popustom pa verjetno še manj. To se mi ne zdi veliko, sploh, ker je praktično edini takšen avtomobil na trgu in kot takšen zelo dober. Poraba je v praksi dobrih 6 litrov, če se veliko vozite po avtocesti nekje 7, tako kot pri Priusu. No? Tudi tukaj ima bencinski motor 1,8 litra in dobrih 73 kW, kar je okrogli 100 konjev, skupaj z električnim pa 100 kW, kar je 136 konjev. In na elektriko tudi Auris prevozi zgolj kakšen počasen kilometer 2. Je pa znotraj malo manj hrupa med priganjanjem, tudi ta menjalnik ima funkcijo brake, ko vozite po kakšnem klancu navzdol, da bolj polnite baterijo, ali pa recimo pred križiščem, ko se ustavljate. Občutek na volano je dober in tudi nasploh je počutje v kabini boljše zaradi bolj prijetnih materialov kot pri Priusu, kjer vse skupaj deluje precej cenino in plastično, čeprav je plastika reciklirana in želi biti totalno eko. Ravno to je pri Aurisu tako fino. Čeprav je eko je prijeten in če ne potrebujete toliko prostora, kot ga ima Prius Plus, vzemite tega. O navadnem Priusu sploh ne razmišljajte, dokler ne bo vsaj 20 km prevozil samo na elektriko in ne bo stal enako kot tale Auris.